brezpogojna slast postanih rib. To ni kriva vera, krivi so le taki, kot si ti, pa vendar ti je res tako enostavno, da ti je vse ravno, ko pa veš, da ti ni, samo ne znaš drugače, ko razbil bi ksiht svoji lastni podobi, ki te gleda s prašičjimi očmi, preden izpustijo milostni šus v glavo, da zakriči v lastno samoto, pa je nišče ne sliši. Tam, kjer preživijo samo miši in podgane, si zaželiš, da dan več ne ostane, pa si odljubil bolj od lastne bede, celo bolj od steklih psov, ki se pasejo po tvoji glavi. Daj ti, vraži bog, naj se čas že enkrat ustavi in te pokoplje pod seboj, da pozabiš končno enkrat že na svoje rojstvo in na svoj nespokoj. Ona je že tam, na drugi strani, norice so ji snedle pamet, čeprav bila je lepša od skeleta strtih metuljev, peta v vedno isto zgodbo. O posiljenem otroštvu, zgaranem od prebadanja v večno iste rane, ti si samo pomagal, da so ostale sveže, da se niso posušile, kot že zdavnaj presahle solze na temenu nerojenih dni. Pozabi na jutra, boj se raje noči, dolgih nožev, ki prihajajo z uspavanko, s katero je lastnemu očetu pomagala zaspati, ko jo je nabijal v zid, ker se je bal njenih pohlevnih oči, kot se je vdal v njeno plaho v usodo prebegle psice, ki je potem, ko je skotila smrt, odšla, kot že nič kolikokrat v lasten krog. Bodeče žice se navadiš, tudi škari, ki te režejo na mesto nje, samo poljubov se ne moreš, tvojih poljubov, kot si jo jemal z ihto tepeža in nikoli zares dojete nežnosti, da bi jo prebudil iz zametkov lastnega otroštva, med zuglenelimi šivi, ki niso krivi, da se ne morejo več odpreti. Vedel si, kaj je rad imeti in racijo tudi imel. Zdaj, ko je ni več, si končno dojel, da si pozabil svoje srce v njeni medenici in si pustil, da kristalizira v nekaj, kar je podobno na smehu otroka, ki se svojo lobanjo igra. Mislil si, da je žoga, ki si jo še pred rojstvom brcnil prazen gol spominov. Odidi, preden te razrežejo do konca črpinje materinske nemoči in moške sle, nabijajoče v temo tvojega imena, zažgal si hišo svojega očeta, bil si tarča njenega posmeha, zdaj veš, da on si ti, ki te je učil, da nikoli ne nasedeš ženski prošnji po bolečini. Hotel si biti nežen, pa si se uštel, danes veš, da se film je že davno odvrtel, in ni te strah natakniti zanko okoli vratu od urnega srca, ki pestuje seserjeno kriv naročju prepovedanih strasti, s katerimi je cljal si njeno ime, podobno nežnim trnom. Iskal si jo, pa je nisi našel, kot v pritlehni pesmi velikih moči. Grob se je odprl z rojevanjem na obroke, odšla je, zdaj je ni več. Ostal si sam, ne moreš več nazaj v svoje roke, da veče z njeno močjo tvoje sanje. O, kako bi rad pozabil na nje, pa ne moreš ven, ker ona je zdaj tam, kjer te ni več in kjer ne marate nikoli ni bilo. Pozabi njene očitke, postrgane kot luske s postanih rib. Vsi vemo, da je brezpogojna slast premalo za nabodalo, na katero nizaš prste ne obupa, dokler ga ne vtakneš v meso od življenja,
ki kipijo od neosrtljivega življenja kot rože mogota postaranega psa, ki jo vodi po hodnikih prirojene slepote. A imel si kdaj občutek, kot da spal si že na žebljih v čoln spremenjene Noetove krste, pred kralji ulice spet polnijo se vrste za odmerek žalosti, ki zadane bolj od vsakega zlaganega veselja. Ne govori mi več o tem, kaj so želje, če posebej ne takrat, ko te najbolj merjajo spomini, odali so podobni goltancu za obljube, da boš štel samo tiste poljube, ki najbolj bolijo. Vse ostalo nič ne šteje, zdaj, ko je ni več tam, kjer zate nikoli ni bila, odidi nazaj pred lastno rojstvo in poskusni znova. Ona je umrla z očetom, namesto njega zdaj rajca nebeška peresa, teže od svinca tvojih sanj, na katere si polaga upanja polne igre brez meja, ki bolijo še bolj kot brezmejna svoboda, preden ji zaviješ vrat. Kot Bonnie and Clyde sta umrla sredi boja za lasten nič. Odidi, tvoj hudič, odet v plenice svetljanega boga, se z njeno pomladjo igra. Pozabi na prtljago zgaranega sveta, ubil si jo, še preden si se rodil, in to dobro veš. Nad mestom se slači prestrašena koža, ne moreš ji zatisniti oči, ker njen več ni, ker je nikoli ni bilo, še najmanj takrat, ko se ti je vzdala kot za šalo. Vzemi že bodalo in postrgaj z njimi izlepljen sok smodnika. Bodi to, kar si, je slaba šala. Pozabi vse noči in odidi, ker tebe ni, kot ni nikoga razen mene, ki bi upal brez tvojega dovoljenja jokati za njo. Kaj šele za tabo, ki si dolgo bil za vabo, o rod človeški, spremeni se dokončno v žabo, sploščeno pod kolesi nestabilnega hrepenenja. Vem, da ti ni več do življenja, pa vendar ona je šla in tebe že dolgo ni več doma. Ugasni luč in zaspi pod kovtrom vseh tvojih neprespanih noči in vedi, da je zemlja ploščata snov, kot zledenela kri, in da nikoli več ne boš več ti, če boš verjel vsem elipsam monteranih sanj na kurbišču votlih oči. Odidi in vzemi me sabo, kaj ti tudi meni več živeti ni. Oblak. Če bi bil snežinka, bi padel z oblaka. Če bi bil očka, bi bil čemeren. Če bi bil mami, bi bil nepopustljiv. Zakaj sem potem prijazen kot očka, popustljiv kot mamica in namesto snežinke kapljam po svojih novih črnih škorenčkih? Hvala.